Živjo, danes bom pa rada predstavila prav posebno mojo častno gostjo Josipo. To je moja mama Josipa, ki je tudi zdaj naša nova uradna kuharca na mojih delavnicah z njeno orgazmično hrano. In Josipa je res ena velikih kreatork, ker če začnemo zdaj naštevati, kaj si ona v življenju vse skreirala, imamo en teden premalo časa. Od tega, da si zadela koliko? Več kot 40 nagradnih potovanj v Jugoslaviji. Ja. Prepotovala več kot pol sveta in res si živ dokaz, da denar ni razlog, kaj se da in kaj se ne more. Danes nas pa zanima, oziroma tudi ljudi zanima, kakšen doprinos bi teb temelje, pa kaj ti vzaveš čas, odkar si se srečala z ekscesom? Ja, pravzaprav velik. Težko bi to strala zdaj v en stavk, dva stavka. Velik se mi dogaja. Jaz sem se prav, to sem že povedala, ko sem se srečala z Barsi, z predstavitvijo tega, sem rekla, pa kaj je to zdaj to sranje, spet še eno neko ameriško sranje, pa še ta otrok mi dol, bo pamet solil, si pa oprosti, ampak res. In sem rekla, pa če grem to. In potem me je takoj na tej predstavitvi Barsov in na prvi delavnici Barsov kar odneslo, sem rekla, jaz moram iti na te temelje, čeprav ni bilo nekega velikega denarja in sem rekla, ne morem si to zdaj privoščiti, ampak nekaj mi je rekla, da ja. Tako da sem jaz tudi denar, ki sem ga imela na meni. Zato pust, rekla, grem pa na temelje in tako. Ampak takoj po temeljih, kad nisem verjela, se je skreiral tudi denar za dopust, tako da sem zdaj ravno kar z dopusta. In zdaj greš še na tretje temelje. In zdaj grem še na tretje temelje, vmes si me povabila, da sem kuhala še vmes na enih temeljih in tako naprej. Poleg tega se je veliko bolj pomembnih stvari zgodilo meni in moje hčeri, v bistvu celotni, kako bi rekla, družini. Kako ti to rečeš, prešiftala se veliko stvari, ker je moja hčera navezala tudi stike s svojo polsestro, ki je to si želela mnogo let. Zdaj pa kar tako bi človek rekel, v enem zelo kratkem času se pa povezala s sestrami, se pogovarja z njimi, druži in je to en tak res ogromen doprinos temu. Za mene osebno še tako, pri meni se dogaja veliko stvari, čutim v načinu razmišljanja, v načinu doživljanja stvari, v načinu, da si sama sebi rečem, pa se res, Josip, pa se ti kreiraš. Ker to kreirati, meti, vedeti, želeti, to sem se ful trudila s temi izrazi, kaj želim, kaj ne želim, kaj kreiram, kaj lahko skreiram, pa to, predvsem pa to, kar pa res se me je, da imam pravico do boljšega življenja, do bolj več obilja, do bolj veselega življenja, bolj zadovoljnega življenja, bolj sproščenega življenja, do ljudi, ki so bolj veseli, da ne skrbim, a ja, to predvsem, da ne skrbim več, kaj drugi rečejo. Kaj bojo drugi rekli, kaj drugi rečejo, aha, kaj si bojo mislili o meni. Zdaj na to veliko, veliko drugače gledam, no, in drugače doživljam. Ja, ful dobro. Jaz bi rada še dodala to, da vsi tisti, ki dvomite ali pa imate pomisleke, najboljše, da se osebno prepričate na tem, ker jaz, če je kdo bil velik dvomljivec, sem bila jaz. In zdaj sem se na svoji lastni koži, da pri sebi prepričala, da to deluje. Ja, če ne drugega, pa pridite na temelje tudi zaradi tega, da boste 4 dni jedli orgazmično Josipino hrano, ki je sugar free sugar. Čau!